Teniški navdušenci in navdušenke, prav lepo pozdravljeni v projektu Teniško aktivni. Danes po dolgem času, lahko bi rekli, znova gostimo najboljšega teniškega igralca v Sloveniji, to je Aljaž Bedene. Aljaž, lep pozdrav. Živijo, Anže. Aljaž, seveda, še vedno najboljši teniški igralec, vendar pa igralec, ki že nekaj časa ne igra. Kaj se trenutno dogaja s tabo? Ja, v bistvu je situacija taka, da sem boljš. Po tistem covidu sem bil slabš oziroma zelo slabo energije ni bilo, sem rabil kar nekaj časa, da pridem nazaj in smo se v bistvu odločili, da se prekine sezona, da se zamrzne ranking, zato ker sem izgubil kar nekaj točk in priti nazaj po nečem takem sem v bistvu šel na igrišče, sem probal trenirati, ampak ni bilo lahko in smo v bistvu videli, da je lažje počakati malo, da se res telo, da pride nazaj v tisto prvotno stanje. Tako da sezona je končana, nažalost. Začel bom pa spet naslednje leto. Kdaj točno, ne vem. Vem, da bom Avstralijo še spustil, tako da bom prišel, ne vem, kakšen bo razpored točno, ampak malo kasneje. Začel sem pa počasi pripravljati. Igral sem tenis, ampak zdaj bom res počasi začel, da vse pride v normalno stanje in se veselim že. Ravno to, pa imaš to notranjo moč, da se še enkrat vrneš, že nekajkrat si bil malce težje poškodovan, pa si se vedno znova vračal, zdaj si star 32 let, od kje vlečeš to energijo, da še ne obupaš in da si še želiš igrati? Moram priznati, da vsakič, ko igram tenis, uživam v njem in to je pač tista lahka stvar. Prideti noter, motivacijo imam, želim si igrati dober tenis, vem, da lahko še zmeraj dober igram. Tudi, ne vem, nisem igral 2-3 mesece, pridem nazaj, spet čutim dober žogo, kar je pri meni zelo pomembno, da ne izgubim tega. Počutim se, da lahko, seveda je fizično starejši, ki si toliko težje nazaj prijeti, ampak sem pripravljen delati na polno in vem, da se lahko spet dobro pripravim, spet lahko na vrhunskem nivoju igram. Ne bo pa lahko, sploh mogoče ta COVID situacija je mogoče iz mentalnega vidika toliko težja, zato ker je treba toliko več stvari narediti, poleg samega tenisa oziroma potovanj. Tako da, ampak pač to je treba sprejeti, upati, da mogoče bo čim hitreje konec. Ampak jaz bolj na to gledam kakor iz pozitivnega vidika, ker rad igram tenis, uživam v njem. In se mi zdi, da imam tudi igro, da hitro lahko nazaj noter pridem in pač v ta polni tek, polno formo in kot sem že prej rekel, res se veselim, da bom prišel v tisti poln ritem in igral z najboljšim. Ko igraš, takrat te velikokrat vprašam, kaj pa delaš v prostem času, ne? Zdaj tega prostega časa bilo nekaj več. Kako si zapolnil to obdobje, ko nisi toliko treniral kot ponavadi? Časa je res, da je ogromen oziroma bi ga bilo mogoče, če ne bi imel še ene druge stvari. Torej, 2 leti nazaj sva s bratom skupaj začela z nogometno agencijo in se zdaj ta prosti čas ukvarjam s tem. Je zelo zanimiv, je drugačen biznis, ampak uživam v tem in nimam toliko prostega časa, kakor sem mislil, da ga bom imel. In to me veseli, zato ker si to tudi želim kasneje delati. Pač sodelujemo z mladimi fanti, kjer imajo res veliko potenciala in to se zdaj vidi. In pač cilj tega je, da se pomaga mladini priti na nek višji nivo. Ko dobro veš, poleg tenisa je moja druga največja ljubezen nogomet, tako da me tule mnogo stvari zanima. Dejal si, da sodeluješ z mladimi. Kaj iščeš pri teh mladih igralcih? Kakšni morajo biti ti igralci, verjetno tudi družina potem, da nekako stopiš skupaj z njimi in potem, da bi skupaj nadaljevala pot? Mislim, zdaj kar veliko faktorjev, velikih je tudi velike stvari, kjer sem se naučil v tenisu. Torej, starši morajo biti normalni, zaupati v proces, potrpežljivi, ker pol je tudi otrok tak. Kaj se išče? Jaz zdaj nogomet imam rad, nisem pa
nek strokovnjak, da bi videl, kdo je dober, kdo ni, zato imamo tudi skavte, ki opazujejo, gledajo, torej svojimi izkušnjami. In kaj se pa zdaj išče? Pač išče se zdaj hitrost, čim boljša tehnika, vse te stvari, ki pač te lahko pripeljejo na visok nivo. Torej gledamo na kvaliteto in ne na kvantiteto, delamo z res vrhunskimi mladimi igralci. In kot sem rekel, mene mogoče bolj zanima ta biznis vidik vzadaj, torej neka pomoč, mogoče mentalna pomoč tudi, torej kaj je potrebno za vrhunskega športnika, kako razmišljati, vse te stvari. Na drugi strani so pa vsi trenerji in skauti, kdorkoli, ki jih pač opazuje, gleda in svetuje. In se mi zdi, da cela kombinacija je vrhunska. Kot sem rekel, gremo počasi, delamo kvalitetno in se mi zdi, na dolgi rok je to lahko zelo uspešna zgodba. To pomeni, da te veliko lahko videvamo na nogometnih tekmah, bolj na članskih v slovenski prvi ligi ali na tistih mladinskih? Kje si največkrat? Bolj na mladinskih oziroma kadetskih, kakorkoli, zato ker imamo kar nekaj kadetov, v 15 igralcev. Imamo pa tudi, ni samo Slovenija, tudi tujina, Hrvaška, Srbija, Madžarska oziroma enega Madžara, ki je igral v Angliji. Veliko sem tudi na Hrvaškem, veliko tudi potujem. Kaj je moja vloga, je v bistvu networking. Torej, s tenisom sem spoznal veliko ljudi, povezanih z nogometom, kakor vemo, kogar si ti že omenil, tenis, veliko tistih, ki ima radi tenis, ima tudi radi nogomet. In sem spoznal veliko pomembnih ljudi, veliko agentov, lastnikov klubov, direktorjev klubov, kakorkoli. In pač tukaj ta biznis vidik mene zelo zanima in se želim učiti tudi od ostalih agentov. Recimo, moj dober prijatelj je Scott Smith, njegov oče je bil od Maradone agent, in mi lahko vedno mentorsko pomaga, vedno ga vprašam, kaj je po njegovo dober, zato ker ima dosti podoben princip, tudi on sam ima veliko mladih, recimo enega, ki ga je od 14 leta pripeljal, je Trent Alexander-Arnold. In v bistvu mi lahko svetuje iz tega vidika, kaj je v nekem trenutku dober oziroma najboljš. Seveda, opcije veliko, mladi grejo lahko takoj v top klube, lahko naredijo super kariero, lahko se izgubijo, seveda. Tako da je vsaka pot, mislim, vsak atlet, športnik ima svojo pot, tako je tudi v nogometu in proba še čim boljš odločati za igralca. Tukaj pa pač pride ta cela zgodba, da je cela ekipa, da starši sodelujejo zraven, da ni nekega hitenja, da pač, če je nekomu tam ratal, ni nujno, da bo temu tukaj ratal. Mogoče, pač, kot sem rekel, poti je ogromen in pač seveda na koncu je pa od športnika odvisen, kaj bo naredil, ta predanost do športa, ljubezen do športa, kot sem jaz tudi omenil, jaz pa 30 letih jo imam še zmeraj in pač to je tisto, kar pelje naprej. Seveda vsak ne bo vrhunski, nam je tudi zelo pomembno, da so zadovoljni tudi pri tem, kar delajo. Pa videti, kam bo to peljalo. Pa si osredotočen samo na nogomet ali je morda tu še kaj teniškega lahko, glede na to, da si v zadnjih letih veliko pomagal tudi s treningi in nasveti mladim teniškim igralcem, je to? V bistvu mene je vedno zanimala ta stvar pomagati mladim igralcem. Nažalost v Sloveniji nimamo niti svojih igrišč, torej svoje akademije, da bi se lahko mogoče nekako priključil temu. Je mogoče preveč lokacij, iskanja igrišč, kar po pravici povedano se mi ta trenutek ne da. Mogoče cela organizacija pač ni na tistem nivoju, na katerem bi mogla biti, cela pač ta teniška, kolikor jaz vidim, da bi lahko naši napredovali. Tako da ampak če kdorkoli pride s kakšno prošnjo, da mu s kakšnim nasvetom pomagam z veseljem. Recimo prišel en mlad Hrvat do mene oziroma starši,
Njegovega strica sem tukaj v Sloveniji poznal, sem ga pripeljal v Slovenijo, je bil par dni na treningu, sem pogledal, kakšen je, smo ga poslali zdaj na Rafa Nadal akademijo, da bo tam 2 tedna, da ga pogledajo, če mi je všeč, pač marsikaj se da zmeniti. Tako da, ja, jaz pomagam, realnost tukaj je, da pogojev nimamo za nek vrhunski šport, nažalost. In še zmeraj pa bi rad ostal tudi v tem, mogoče ne skozi agencijo, ampak z mojimi izkušnjami želim pomagati mladim in se mi zdi, da se toliko več da narediti. Torej so tvoja vrata odprta tudi za tiste, ki želijo od tebe dobiti kakšen teniški nasvet, ne? Z veseljem. Hvala lepa, Aljaž, da si vzel čas in srečno na obeh poteh, torej tako na nogometni kot tudi na teniški. Upajmo, da te bomo čim prej videli, torej naslednje leto tudi na teniških igriščih. Srečno! Najlepša hvala. Adijo.